Balada. Balada? Na igriv način lahko našo pozornost od vsakdanjih skrbi in pogosto stresnega načina življenja preusmerimo tudi s posebnim jezikom, imenovanim džiberiš. Ker nam je pri pripravi prejšnje oddaje zagodel računalniški škrat, vam poleg opravičila dolgujemo in tokrat predvajamo tudi strokovno razlago. Džiberiš je najbolj univerzalen jezik na svetu in je podoben govorjenju dojenčkov, ker ne razumemo prav ničesar. Torej, Simona, kaj je namen današnje oddaje? Namen današnje oddaje je predstaviti ljudem džiberiš. Džiberiš je v bistvu jezik, ki sploh nima pomena in mu pravijo tudi, da je to jezik otrok. Dejansko otroci z njim komunicirajo že v zgodnji fazi, takoj ko se rodijo in sicer z bla, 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 na tak način. Hošto? Heta koliko? Blu, bli, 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 bla, blu, bli, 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 bla, blu. Blu? Bla, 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 bla. Hvala. O, vrti ga, hvala pa štaka. Ko vprašam ljudi, če poznajo jezik džiberiš, dejansko vsi rečejo, kaj pa je to? Dejansko pa ga vsi mi poznamo, saj to je jezik, ki v resnici nima pomena in mu pravijo tudi jezik otrok. Džiberiš je jezik in smislov, ki so pravilne v vsaki situaciji in nam ni treba iskati odgovorov ali ga razumeti. Le tak jezik nam lahko omogoča, da ne sodimo, mislimo, se borimo, skrbimo. Tukaj ni pravil, kot v resničnem življenju in lahko se zgodi karkoli in nas seveda prijetno preseneti. Ali ima morda vlogo, da zbudi tega otroka v nas samih ali kako? Ta džiberiš jezik ima eno zelo dobro funkcijo in sicer, da nas odklaplja od misli. V današnjem času je dejansko velik problem, ker se ljudje ne morajo sprostiti, misli kar drvijo po naših možganih. Džiberiš pa nam pravzaprav omogoča, da se lahko preklopimo v desno polovico možganov, to je v to kreativno polovico možgan, in pa, da se misli popolnoma ustavijo. Koristen je pri izražanju čustev, z njim lahko vodimo delavnice, lagodejno vplivamo na odnose, dodamo nekaj zabavnega ali koristnega v delu z ljudmi, kot na primer v šolah, klubih, društvih. Mi bomo naročili sladoled, ki bi ga pojedli na poti. Aha, za lizanje. Veš, kaj je to džiberiš? Prvič. Džiberiš je hošo to lošo to kalaketike vekelekite kapaga. Vi nam ti kaj povedal o džiberišu? Nič. Jaz mislim, da je džiberiš tu tvoj jezik za nas. No, pa veš, kaj je v tvojem jeziku? Kaj? Karkoli. Da se bo skrasen dan pa da... Da nas lepo pozdravljaš. Poveš, da si, kaki dan je danes, kak se imaš, pa nekarkoli. So to ždite mir, medil, kje mi pjot mišteri, češto. Mištero šte mi, mir mir, štirkir, eštike. No. No, zanimivo, da je seveda poleg skupine, ki je že nekako zverzirana z vadbo joge smeha vsak četrtek v Mariboru, tudi vsi drugi nekako vključeni so bili sprva sicer presenečeni, vendar so se zelo dobro odzvali. Ja, tudi mene je to zelo presenetilo, zaradi tega, ker nekateri ljudje od začetka samo gledajo in skušajo na tej razumski ravni razumeti, kakšen jezik je to oziroma kaj mu želim predstaviti. In ko ti razmišljaš razumsko, iščeš tiste besede, ki so ti znane in povezuješ. In s tem definitivno zgrešiš smisel džiberiša. Če pa se ljudje avtomatsko preklopijo, prepustijo, pa naenkrat padejo noter, ker začnejo odgovarjati za nesmisli, ki jih tudi slišijo. Heko, leko, meko, meko, deko, heko. Heko, leko, meko, meko, palaka. Juhej!
Čeprav smo rekli, da džiberiš nima pomena, nima pravega smisla, pa vendarle tale naša oddaja, ta naša rubrika tokrat ima poseben namen. Dejansko bi rada sporočila vsem gledalcem, da pripravljamo prvi mednarodni festival Smeha brez razloga in sicer strokovno zabavno srečanje, ki se bo odvijalo 11. in 12. maja. Glavni osrednji dogodek bo 12. maja v Mariboru in sicer v prireditvenem šotoru Arena, tukaj pod Pohorjem. In pa na tem festivalu nas bo obiskal tudi profesionalec džiberiša Alex Sternik iz Izraela, ki se profesionalno ukvarja z tem jezikom, z džiberišem. In 14. in 15. maja nam vsem skupaj pripravil tudi delavnico. In za gledalce, ki bi se želeli kakorkoli vključiti, razen ob četrtkih v brezplačen klub joge smeha, kakšen je pogoj? Dejansko ni dobenega pogoja. Pogoj je edino pripravljenost na nekaj novega, na nekaj drugačnega in na to, da se odločite spoznati džiberiš. Kako je z vstopnino? Vstopnina na festival bo, ampak nekoliko drugačna in sicer tisti, ki boste želeli priti, boste morali imeti obuto dva čevlja različna ali dve različni nogavici ali dva različna copata, odvisno, kaj vam je lažje. Medtem ko ta profesionalni del 14. in 15., kjer bo dvodnevni seminar, pa je plačljiv del. Džiberiš sprosti naše misli in v nas vzpodbudi kreativnost. In kadarkoli se vedemo kot otroci, to spodbuja našo igrivost in nas vodi k zdravju. Džiberiš je edini jezik, ki nas umesti v čas tukaj in zdaj. Prireditveni šotor sicer ima veliko prostora, ampak če se ozrete naokrog, je resnosti več kot preveč in jaz mislim, da bo kar velik naval. Zato se ljudje lahko prijavijo preko spletnega obrazca na spletni strani www.osreci.se. Čudovito in v nadaljevanju seveda bo sledilo še nekaj podobnih oddaj današnji in do tega trenutka, ko bomo seveda posneli in vam predstavili dogajanje v šotoru, vsekakor pa je bolje to doživeti v živo, kaj ne, Simona? Tako je. Za konec bi jaz samo zaželela vam še lep večer in sicer v džiberišu. Hašalo toko, šotoko, loko noko, noko noko.